Energetika Pika Net je letos četrtič zapored izbrala energetsko najbolj učinkovite občine v Sloveniji. Med mestnimi občinami je to prestižno priznanje za energetsko najučinkovitejšo občino prejela mestna občina Ptuj, ki pa je hkrati na letošnjem natečaju prejela tudi največ točk strokovne komisije in postala absolutna zmagovalka na področju energetsko učinkovitih lokalnih skupnosti. So bili pred časom že sprejeti v okrepe v Evropski skupnosti, ki so na nek način nalagali, kako naj Evropa poskuša s pomočjo obnovljivih virov čim bolj nadomestiti to energetsko odvisnost od tujih kontinentov. V mestni občini smo se tega projekta izjemno hitro lotili in med prvimi v tej državi ustanovili lokalno energetsko agencijo, ki jo je za njeno delovanje Evropa prispevala 50% denarja in 3 leta smo dobivali evropski denar, zato da smo danes postavili ekipo, na katero smo lahko ponosni. V zavodu Leja Spodnje Podravje so najprej opravili razširjene energetske preglede javnih objektov. To smo delili v pogled, kakšne so javne stavbe v mestni občini Ptuj. To je bilo nekako financirano iz inteligencije energije in tudi iz ministrstev. No, posmo pa naredili lansko leto, izdelali novi lokalni energetski koncept, kjer smo vse to izkoristili, te naše stare podatke, naredili dober terminski načrt, tudi finančno ugoden in se zatevajo seveda mestna občina Ptuj je začela ta koncept, ki ga seveda tudi dožno izvajati. Ptujska občina je v preteklosti z nekaj projekti že dokazala svojo energetsko osveščenost, med katerimi je potrebno izpostaviti celovito rekonstrukcijo javne razsvetljave, ki je bila zaključena v začetku letošnjega leta. Javne službe Ptuj so bile tiste, katerim je bila nekako dodeljena možnost, da sodeluje v tem zelo pomembnem projektu. Za Ptuj. V sklopu projekta smo zamenjali preko 3000 sijalk in svetilk, zamenjali smo preko 400 kandelabrov, kar nekaj jih tudi obstoječih popravili, obarvali in tako dalje. Zamenjali ogromne količine tudi kablov, 88 prižigališč, vzpostavili nadzorni center, se pravi aktivnosti je bilo ogromno in vse to je nekako bilo tisto, kar je doprineslo k temu, da se lahko danes mestna občina Ptuj pohvali z preko 60% prihrankom, glede na to, kar je bilo, ko smo startali z samim projektom. V izvajanju je energetska rekonstrukcija ptujskih vrtcev, pred časom so zamenjali kotel v mestnem kinu, pridobili pa so tudi nepovratna sredstva za rekonstrukcijo športne dvorane Mladika in mestnega stadiona. Na 19. državnem preverjanju usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa je v Velenju tekmovalo 14 ekip. Te so bile zmagovalke regijskih preverjanj in med njimi je bila tudi ekipa mestne občine Ptuj. Ta je zaostala za ekipama območnega združenja Rdečega križa Slovengradec in nuklearne elektrarne Krško ter je na koncu osvojila zelo dobro 3. mesto. Za nas je to sigurno zelo veliko, saj smo vadili, delali tako, da bi bili prvi v bistvu, ker smo naredili ogromno. Za ekipa je to zelo velik uspeh, ker smo, račemo jasno zdaj drugič na državnem tekmovanju, lani smo bili drugi, letos tretje. Za mene je to zelo dober uspeh, pa za ekipo tudi. Za me osebno, ker pač poznam situacijo, a so prvi, ali so drugi, ali je tretji, za me je to popolnoma vseeno. Vse ekipe je čakalo 7 delovnih točk, kjer so potekale simulacije realnih nesreč in poškodb. Ena izmed točk je bila prometna nesreča, kjer je prišlo do 2 verižno trčenih vozil. Eno vozilo je imelo prikolico, na kateri je bila neka nevarna stoka, ki ni bila znana. Tam so mogli pač postopati po določenih pravilih. Pol je bila ena delovna točka, kjer so bili smučarski skoki. Tam je tudi prišlo nekaj nesreče. Pol je bila ena izmed točk, za mene najbolj zanimiva, no? Ena masovka, kjer je bilo do neke eksplozije, neka navarna bomba je prišlo, tam je bilo okoli 11 poškodovancev, tam je tudi slovenska vojska delala dekontaminacijo, polja bila ena točka, neka v otroškem parku se je zgodila neka nasreča, polja bila ena, bolj smo imeli točko v Mercatorju, kjer smo uživljali, tako da dejansko je bilo kar pestro pa zanimivo. No. Mestno občino Ptuj so v Velenju zastopali Klemen Bedrač, Nec Frangeš, Darko Šalamun, Mitja Bratušek, Dejan Bratušek, Ino Suhadolnik Šemen in Eva Mlakar. Ocenjujem, da so se zelo dobro znašli, da so opravili mnogo. Seveda moram biti tudi objektiven, da so tu pa tam tudi zadeve, ki pač ne bi rabile biti. To pomeni, da vsak, ki dela pač tudi kje kaj zgublja pri tem delu, ni maksimalno uspešen, ker tukaj pa moraš biti maksimalno do skrajnosti. Prav tako pa seveda je en del stvari, ki jih ni mogoče pri delu predvidevati, tudi pri nesrečah pridejo zadeve, ki jih ni mogoče predvidevati in je čisto odvisno od iznajdljivosti vsakega posameznika in ekipe kot celote.
Člani ptujske ekipe prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa so se na 19. državnem preverjenju usposobljenosti ponovno zelo izkazali. Ob tem pa naj omenim, da so se bolničarji različnih naših ekip do sedaj zelo izkazali tudi v realnih situacijah, saj so do sedaj rešili že 16 človeških življenj. Na osnovi energetskega pregleda športne dvorane Mladika in starega dela mestnega štadiona na Ptuju so naredili temeljito analizo in so prišli do ugotovitve, da je potrebna prenova zunanjosti objektov. Glavni razlog je zagotovo torej dotrajanost objektov, oziroma če govorimo o športni dvorani Mladika, vemo, da je to prva športna dvorana na Ptuju, pa tudi o starem delu mestnega štadiona se pogovarjamo in zagotovo so ti objekti v takšnem stanju, da so potrebni predvsem energetske sanacije. Namreč v sedanjem času seveda vsi javni zavodi smo dolžni racionalno skrbeti z vsemi sredstvi, ki jih pač dobimo od naših lastnikov, to je od mestne občine tu in zato seveda so ta sredstva glede določene elektrike, električne energije, vodne energije oziroma ogrevanja, seveda tista, ki so največji torej v proračunu zavoda, seveda največji porabnik in seveda smo se za to odločili, da je potrebna energetska sanacija teh objektov. Dela izvajajo javne službe tudi s podizvajalcem podjetjem Moller. Najprej so pričeli zunanjo obnovo športne dvorane Mladika. Na športni dvorani Mladika se poteka energetska sanacija. To pomeni, da se dela na novo fasada, izolacija iz stiroporja, 18 cm debeline in pa zaključni sloj. Kaj v sebi naj ta zgradba, ki je namenjena seveda v prvi vrsti športu, pridobila s tem? Seveda bo pridobila na tem, da bo stavba izolirana, izvedel se bo zunanje ovoj stavbe in bo prihranila na potrošnji energije. Določena dela se že izvaja tudi na mestnem štadionu, kjer bodo glavna dela, ki zajemajo obnovo fasade, še sledila. Na mestnem štadionu pa se prav tako zamenja oziroma doda stiropor in izolira toplotno fasada. Zamenjali smo tudi par oken. Cirka 10 oken se zamenjalo in pa tudi toplotna črpalka se bo izvedla v notranjosti objekta. Projekt energetske sanacije dveh starih ptujskih športnih objektov financirata Mestna občina Ptuj in Fundacija za šport Republike Slovenije. Torej, okvirne vrednosti investicije mestnega štadiona oziroma starega dela mestnega štadiona so okrog 40 000 evrov, obnova Mladike pa mislim, da je okrog 100 tisoč. Dela na športni dvorani Mladika in na mestnem štadionu na Ptuju bodo predvidoma končana 15. novembra. Z energetsko sanacijo bodo na Zavodu za šport Ptuj kot upravljavcu teh dveh objektov v naslednjem letu bistveno racionalizirali določene stroške. Delavnice na temo aktivnega državljanstva v okviru projekta Potuj, pomagaj, spoznavaj so organizatorji pripravili za mlade med 18. in 30. letom, ki se vidijo kot prostovoljci in želijo biti aktivni državljani ter prispevati svoj delež v družbi. Želeli so osvetliti sledeče. What is active citizenship? Why we should be active citizens? Why if there is a problem in society we should take responsibility or to act about this. We will also talk about the volunteering as a tool of active citizenship. We will discover with them some questions why volunteering is important also for the society, for the local community, but also it's important for us as persons. Prostovoljstvo ponuja nešteto možnosti, kaj vse lahko v družbi postorimo. S tem dajemo, hkrati pa dobivamo nazaj. In kaj mladim pomeni prostovoljstvo in aktivno državljanstvo? Volunteering is a really complex thing and it's okay, I can say that it's work, it's learning, it's traveling if you are doing it abroad, it's the thing that you have to be active. To do something, to have this cooperation with society and community, to think about their needs and how you can help, how you can cooperate together and find some similar needs you have. Ne le da širimo svoja obzorja, znanje, kompetence, gradimo tudi prihodnost. Še posebej je pomen prostovoljstva pomemben v sedanjosti, ki je daleč stran od idealov in sočlovek potrebuje našo pomoč. Prav v kriznem času, kot je ta, je prostovoljno delo tisto, ki lahko pomaga potegniti voz naprej in predvsem prostovoljno delo mladih, ki so tisti, ki bodo nekoč kreirali to družbo,
je to pomembna vrednota. In da si osvojimo to vrednoto, je pač potrebna neka motivacija in nek občutek za so ljudi in pa zato, da nismo samo sami na svetu, ampak da z nami živijo tudi drugi ljudje, ki mogoče potrebujejo tudi našo pomoč. Biti aktiven državljan je nekaj, kar bo to našo družbo peljalo naprej. In če se ne bomo zavedali pomena soustvarjanja le-te ter naše aktivne vloge v njej, tudi napredka ne bo. Ptujska knjižnica je že leta 1998 prejela ogromno zapuščino Potrčeve zasebne knjižnice, okrog 2800 knjig. Lani pa so prejeli še tipkopise, rokopise, revijalne objave in zbirko priznanj, plaket in odličij. Če govorimo o priznanjih, seveda najvidnejše priznanje Avnoja, ki ga je pisatelj prejel leta 1984 za izjemni književni opus. To ga je podeljevala Socialistična federativna republika Jugoslavije, takrat kabinet predsednika. Potem za novelo, za zbirko novel Onkraj Zarje je prejel leta 67 tudi priznanje vstaje slovenskega naroda. Omeniti moramo, da je bil pisatelj Ivan Potrč dvakratni prejemnik Prešernove nagrade in sicer leta 47 za Kreflovo kmetijo, gre za dramski ciklus o Kreflih in pa leta 55 za roman Na kmetih. Ivan Potrč je bil tudi politično zelo aktiven, prejel je red bratstva in enotnosti, potem red zaslug za narod z Rdečo zvezdo in še mnoga druga. Kot novinar je prejel Tomšičevo zlato odličje za delo novinarja v drugi svetovni vojni. Razstavo je odprl pisateljev sin dr. Matjaž Potrč. Občutek je gotovo zelo dober in vesel sem prvič, da je prišlo dosti mojih sorodnikov, da je dosti Ptujčanov prišlo, predvsem pa, da so zdaj ta priznanja urejena. Na ta način mi smo obogatili nek ptujsko donacijo, ampak ptujska knjižica pa nam daje to, kar je mogoče najbolj pomembno, da je nekje pregled nad vsem tem mnogovrstnim udejstvovanjem mojih staršev. Ciklus prireditev posvečenih pisatelju Ivanu Potrču bodo sklenili ob zaključku bralne značke za odrasle, ko bodo bralci prejeli njegovo knjigo Prepovedano življenje. Ker v oktobru obeležujemo teden dojenja in teden otroka in je mesec posvečen boju proti raku na dojkah, so v ptujski bolnišnici na dan odprtih vrat želeli izpostaviti več reči. Želimo opozoriti na ženske, želimo opozoriti na to, da v splošni bolnišnici Ptuj na oddelku za ginekologijo in porodništvo skrbimo za ženske, tako in drugače, za noseče in nenoseče, za zdrave v okviru preventivnih programov in za bolne v skladu s strokovnimi priporočili. Bodočim mamicam so pripravili tudi svetovanje na temo dojenja in koristne informacije, ki jih potrebujejo ob odhodu iz porodnišnice. Dojenje je izjemnega pomena za zdravje in počutje otroka, gre pa tudi za tisti prvi stik med mamo in novorojenčkom. V veliki večini se mame odločajo za naravni način hranjenja. Iz naše porodnišnice odhaja okoli 99% mamic, ki zares dojijo. Mi jim skušamo pomagati, povedati, že vnaprej včasih nastopijo težave, ker pač otroci včasih hočejo tudi na eno uro sesati. Nič ni narobe s tem, nič nimajo premalo, samo naj vzdržujejo to, naj se ravnajo po potrebi in želji otroka. Čeprav veliko ljudi tega sploh ne ve, je podpora osebja na voljo tudi 4-6 tednov po odhodu iz porodnišnice. Ponudimo pomoč, tudi pomoč potem od doma, da nas lahko pokličejo. Pri nas jim damo tudi brošurce, kak je z dojenjem oziroma kak se pomagati in s tem tudi telefonske, kjer smo dosegljivi. Pri nas je porodnišnica torej odprta 24 ur, lahko nas pokličejo, damo telefonsko, kjer smo sestre dosegljive in pomagamo preko telefona. Tako so ob dnevu odprtih vrat predstavili delovanje ginekološko-porodne oddelka širši javnosti, hkrati pa bodočim staršem nudili koristne informacije, še preden postanejo bogatejši za novega družinskega člana.
Kot osrednja regijska enota opravljajo zadane naloge širšega družbenega pomena. Rešujejo imetje in življenje ljudi v primeru požarov in drugih nesreč na območju mestne občine Ptuj in tudi izven nje. So pooblaščena enota za reševanje v prometnih nesrečah in nesrečah, kjer so prisotne nevarne snovi. Društvo ima 82 članov, od tega je 59 operativnih gasilcev. V letošnjem letu imamo 149 intervencije, od tega je 60 prometnih nesreč, 15 nesreč z nevarnimi snovi, potem ogromno je teh požarov in drugih tehnične pomoči. Po podatkih prostovoljnega gasilskega društva Ptuj v tem letu večjih požarov na območju mestne občine Ptuj ni bilo. So pa posredovali v začetku oktobra v Spuhli, kjer so ognjeni zubli zajeli star gospodarski objekt. Smo v večernih urah, nekaj po 22. uri, dobili informacijo, da gori gospodarski objekt. Tja smo izvozili z 4 vozili, 15 gasilci, ugotovili, da je objekt cirka 40x20 metrov v ognju in da ogroža neposredni objekt, ki je zraven tega objekta in še bližnja dva zidane objekta. Ta objekt je bil v celoti iz lesa, znotraj je pa bila slama, seno in, bi rekel, gospodarske objekte. Glede na obseg, ko smo dobili informacije, smo prosili za aktiviranje še gasilskega društva Spuhlja. Tudi oni so prišli z 2 vozilami, 8 gasilce in potem smo v prvem trenutku, je bila naša naloga omejiti požar, da se ne bi razširil na objekte, ki še niso bili v ognju, potem smo pa pričeli gasiti in odpravljati oziroma gašenje tudi žarišč, ki so ostala v notranjosti. Večinoma lesino gospodarsko poslopje pa je povsem pogorilo. Evropska prestolnica kulture 2012 je postregla z več kot 5000 dogodki, kar je bil velik izziv tudi za fotografe, tako poklicne kot ljubiteljske. Med njimi je tudi avtor razstave v galeriji Magistrat, ki se je osredotočil predvsem na dogodke na Ptuju, pa tudi v Mariboru. Krasna prilika za nastajanje fotografij na res vrhunskih dogodkih, kjer je vse kot mora biti, pod narekovaji, kjer je dobra luč, kjer je produkcija na nivoju. In vsekakor je to bil izziv in priložnost narediti dobre fotografije v dobrih pogojih. In hkrati smo imeli goste z celega sveta, eminentne kulturnike, likovnike, glasbenike. V času, ko je Maribor skupaj s partnerskimi mesti dihal v znamenju kulture, je Boris ustvaril preko 10.000 posnetkov. Zato je bil izbor, katere fotografije umestiti v razstavo, kar zahtevna naloga. Vsaj deloma približati skozi teh 30 izbranih fotografij, detajle, prizorišča, čustva, obiskovalce, vse starostne skupine, od otrok do upokojencev, tak da zajet, vse to. Ni enostavno, ampak upam, da mi je vsaj približno uspelo in da bodo obiskovalci zadovoljni. Fotografski kolegi so si z navdušenjem ogledovali razstavljene fotografije. Mislim, da so trenutki izjemno izbrani. To se pravi, vsaka fotografija je zgodba zase. Tudi najdeš nekako povezavo z dogodkom samim. In Boris je fotograf, kjer išče prav takšne trenutke, predvsem na teh koncertih in zato je specialist, jaz smo lahko samo čestitam. Sam izbor je naredil zelo senzibilno, zelo čustveno, kajti prav vidi se, da je bil za srcem in dušom pri tem projektu, da ima rad svoje mesto in kaj je bilo najpomembnejše pri tem projektu, da je bilo to namenjeno publiki. Ni bilo namenjeno to, da se predstavijo pa promoviralo določene avtorje, ampak publika je tista. Vse do 7. novembra si lahko v galeriji Magistrat ogledate, kaj je prinesla Evropska prestolnica kulture in kakšne sledi je pustila. Skozi Borisove oči. Postavitve balinarske steze so se veselili tako uporabniki Velice Sožitje kot njihovi prijatelji. Še pred otvoritvijo so izvedli tekmovanje balinanja v približevanju. Zelo mi je bilo všeč, dobro mi je šlo, iz rok mi je šlo dobro. Fan je, da imamo, ne, da ne rabimo iti gor, ne, da fan tu, da imamo fan, kaj se lahko poučimo.
Vse mi je zanimivo, tako je za fenka, imamo za balina. Danes ste že tudi poskusili? Ja, smo probali, ja pa sem bila prva v četrti skupine. V našem programu je to že nekaj časa tlelo, da uredimo nekaj takega, nekaj taki športni objekt, da bo za vse. Tudi za tiste, ki niso vključeni nekamor, to se pravi ne naši uporabniki VDC-ja, ampak tudi v tistih, kajti nas je preko 245 članov in se zbiramo tu in moramo poskrbeti za vse, za ene in druge, ki so doma pri starših. Pot do izgradnje balinišča ni bila enostavna. Prva taka iskrica je bila od našega sekretarja Ivančiča, da bi nekaj tako balinišče odprli, vendar pol pa so se začeli problemi, kje, kako, denar, eno drugo. No, takoj smo štartali na sredstva športne organizacije, sredstva FIHO, vendar, ker so investicije zaprte, tudi tu nismo bili uspešni, potrkali smo na srca dobrih ljudi. Tu moram se zahvaliti našem največjemu sponzorju, gospodu Kostanjevec Marjanu. Za udeležence odprtja nove pridobitve so pripravili pester kulturni program. Čeravno je bilo to 3/4 ure, vendar so se naši uporabniki kar nekaj dni pripravljali na ta svečani dogodek. To je tekla beseda, od kako obleči do tega, kaj storiti. Vsaka beseda, ki smo jo ponudili uporabniku, se je kar nekaj časa trebala vaditi, da je to gratalo, kar je gratalo. Ne? In bil je zanimiv program. Mislim, da je vsakemu segu do srca, ker ve, koliko dela je potrebno, predno se to lahko izvede. Po zaključku programa so se preizkusili v balinanju ter se sladkali s palačinkami in pečenimi kostanji. V zadnjih letih v kolesarskem klubu Perutnina tudi delajo predvsem z mladimi kolesari. Dobro delo se je zrcalilo tudi skozi odlične rezultate v letu 2013, saj so dosegli kar 30 domačih in mednarodnih zmag, prav tako pa so kolesari še kar nekajkrat stali na stopničko za zmagovalce. Mladi kader veliko volje kaže pri tem, da dosega te odlične rezultate in se nekje ujema z tem, kar je predvidenega in to tudi, kar je z ostalimi kolesarji v Sloveniji in v svetu. Lahko bi rekel, predvsem pohvalno bi moral se izraziti glede Sagadina Luka, ki pa je res v tem letu fenomenalen in ta mlad kolesar še ima veliko bodočnost pred sabo in mislim, da nam tu ravno uspeva. 14-letni Luka Sagadin je bil tudi v tej sezoni množičen zmagovalec, saj je skupno dosegal v svoji starostni skupini dečkov A kar 26 zmag. Sezona je bila kar uspešna letos, sicer malo manj kot lani. Lani je bilo res, sem bil zares dober. Letos je bilo nekaj zmag, ki mi je res veliko pomenil. Pa se bi najdel še kakje druge rezultate. Sagadin je nastopil tudi na neuradnem svetovnem prvenstvu, kjer je med posamezniki bil osmi, medtem ko je izmed zmakov v ospredje postavil naslednje dirke. Prva, predvsem domača dirka, državno prvenstvo na Ptuju in pa še potem kakšna tradicionalna, recimo blejska dirka ali pa kranjska. Med zmagovalce dirk sta se iz ptujskega kluba upisala še Žan Ljubec in Marko Hozjan. To je moja prva sezona, dirke so bile zanimive, prva zmaga bila zelo uspešna in sem bil zelo vesel, bila na Hrvaškem, še bolj vesel pa sem bil te zadnje zmage v Mengešu. V kolesarskem kolektivu razmišljajo zelo razvojno. Vsekakor te fantije pripeljamo do starejše generacije, predvsem v kategoriji do 23 let, do elit 23, in da tu nekako podkrepimo te vrste, to je naš cilj. Cilj za prihodnost kolesarskega kluba Perutnina tudi za bližnjo prihodnost je začrtan, medtem ko so bili skozi uspehe letošnji cilji na dirkah vsekakor doseženi. Dodatni dosežek za kluba predstavlja tudi selitev, saj imajo sedaj nove prostore na Dravski ulici na Ptuju.